Skrb zase ob tinitusu je program Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravje. Izvajal se bo v 12 slovenskih mestih v sodelovanju z inštitutom Neokortex. Skupinska srečanja se bodo začela v mesecu marcu v Ljubljani in Celju, kjer so vsa mesta že zapolnjena. Za septembrska srečanja, ki bodo potekala v Kranju in Novi Gorici, pa je še nekaj prostih mest. Prihodnje leto bodo meseca marca srečanja v Mariboru in Kopru, septembra pa v Dravogradu in Novem mestu. Murska Sobota in Krško bosta srečanja gostila v januarju leta 2025. V februarju istega leta pa bodo skupinska srečanja tudi v Velenju in Slovenskih Konicah. V primeru premajhnega števila prijav v določenem mestu se bo program izvajal v drugem mestu, kjer bo prijav dovolj. Zato vas prosimo, da se prijavite tudi v tistih mestih, kjer so skupine že polne. Več informacij o srečanjih in prijavnico za program najdete na spletni strani www.skrbzase-tinitus.com.